Že od malega hitiš naprej. Za naslednji zavoj. Za naslednji preboj. A kmalu spoznaš, da do uspehu ne moreš sam. Da je dobro prisluhniti tudi drugim. Tistim skrbno izbranim. Tistim, ki ti pomagajo odkriti meje mogočega in jih s teboj presega. Tistim, ki ti stojijo ob strani, z nasveti, zaradi katerih lahko postaneš boljši, najboljši, pripravljen na vse, kar sledi. S sodobnimi bančnimi naložbenimi in zavarovalniškimi storitvami na enem mestu. NLB. Za vse, kar sledi.